Je bil gospod, mu je bilo ime začetek, pa je enkrat vstal iz postle, se je spomnil, da bo šel danes na ples. Pa se je oblekel, pa si je umil zobe, pa je šel na stranišče, si skuhal kavo, popil, pojedel zajtrk, pa je šel v službo. V službi so mu rekli, da mora še nekaj delati dodatno, pa je šibu in pa mu je ratel, pa je šel na ples, pa ni vedel, s kjero bi plesu, pa je bila ena gospa, je rekel, živjo, pa ste začela plesati, ime je bilo konec. Konc. Pa je pa dolonc.